Opravili smo test nanosa Jubolina P15 z Wagner strojem HC950. Stroj odlikuje robustna oblika, možnost manipulacije sesalne cevi, katero lahko premeščamo v status za transport in za delo. Enostavna manipulacija tlaka. Delovni tlak je v fazi mirovanja 220, v fazi dela je 200 megapaskalov. P15 je material debeloslojni za nanos oziroma za izravnavo sten v notranjih prostorih. Hitrost lahko ravnavamo z različnimi vrstami šob, velikosti šob. Delali smo z šobami velikosti tudi do 43. Wagner HC950 je v bonusu zadovoljil kvalitetna testiranja pri Jubolinu P15, kar pomeni, da stroj priporočamo za nanose vseh disperzijskih izravnalnih mas tipa Jubolin, torej Jubolin P15, P25 in P50.